Živjo! Ok, dan številka 3. Danes bomo v bistvu prvi dve vaji, ki smo jih delali, se pravi markerje in luring, povezali v mečkan večjo celoto. In danes bomo v bistvu začeli učiti gibanje. Kaj to pomeni? A ne? Zdaj, če vi psa učite določenih vedenj, določenih ukazov, kot so sedi, lezi, stoj, okrog, cikcak, poleg in tako naprej, to je vse neka vrsta gibanja. In mi bi radi to gibanje najprej naredili tekoče, preden začnemo psa učiti, kaj je kjer ukaz omen, oziroma ukazo dodajati besedo. Ja, pridna si. Mi dve z Bully bomo danes pokazali gibanje, se pravi naprej, nazaj, okrog, gor, spodaj, čez, stoj, sedi, lezi. To so vse ta gibanja, ki so najbolj osnovna gibanja in če boste vi ta gibanja naredili tekoča, boste lahko potem iz tega psa naučili dejansko katerokoli vajo, ki si boste zamislili. Pa a je to vaja, da da sprednje tačke gor, a je to vaja, da da zadnje nogice na steno, ali je to pač tunelčki, gugalnice, karkoli boste pač hotel, boste psa naučili, če boste imeli to vajo tekoče zdelano. Ok, pa kar začnimo. Mi dve z Bully bova mehem bolj pri tleh, če imate velikega psa, delajte v stoječem položaju, ravno tako lahko z mehnem psom delate v stoječem položaju, samo zaradi kadra sem bolj nizko dol. Ok, jaz vedno začnem tako, da psu mehen razgibam, naredim gibanje v krog, naredim gibanje naprej, naredim gibanje v rikvrc, potem začnem pa šele s temi ukazi. Sami se boste mogli z roko mehom poigrati, se pravi za višino roke, glede na vašega psa, zdaj, da bo vaš pes lahko roki sledil v tist položaj, ki ste si ga bi zamislili. Za enkrat pa res delate v tišini oziroma ne dodajate ukazov, vse, kar uporabljate, so markerji za pozitivna vedenja. Ok? No, začnimo zdaj. Najprej bom pelala v krog, ja, in potrdim. Pa grem še v drugo stran, ja. Potrdim. Pa greva naprej, ja, super. In še v to stran naprej, super. Še to, ja, super. Ja. Ok, pa gremo probati tudi rikvrc. Ja. Videli boste, da se bo pri rikvrcu kakšen mokuško lahko zataknil. Ja. Bully vlada vajo rikvrc drugače. Lahko delate tudi z obema rokama. Ja. Super. Ok. Zdaj pa gremo še vajo spodaj. Zdaj, če imate majhnega kužka, lahko date nogo samo tako in ga peljete spodaj. Super. Držke. Držke. In vajo čez. Držke. Da bo pes lepo, uspešno
z vami sodeloval, ne da mu bo hrana šla prehiter stran, pa bo zgubil interesa. Ne? Tako da vzamite si čas, spoznajte svojega psa, ali rabite iti hiter, ali rabite iti počas, pa naši bulje treba vse zelo, zelo hiter delati. A ne? Medtem, ka kali, pa je ista pasma, je pa potrebno mehem bolj počas delati, mehem bolj z občutkom. A ne? Če imate belega psa, prvaji spodi, enostavno kaj naredite, se postavite na kolena, pa eno nogo naprej in ga tukaj pol spodi peljete, a ne? Če imate večjega psa. No, bo mogel počepati, malo se bo mogel potruditi, ampak ne bo nič težjega. Če vam je težko na kolenih, enostavno se dvignete, pa naredite tako, pa ga peljete spodaj, ali pa enostavno tako, pa ga peljete vmes. Super, zdaj pa vzamite hrano, vzamite priboljške, imejte spočitega psa, pa na delo, pa se vidimo jutri. Čau!